Slovenska demokratska stranka bo ostala gonila razvoja občine Brežice tudi v prihodnje, zato si bomo prizadevali, da se bo mesto in občina Brežice utrjevala kot regijsko, izobraževalno, kulturno, upravno, športno in seveda tudi izobraževalno središče, zato bomo vse te inštitucije, ki so regijske in so v Brežicah, razvijali naprej in se trdo upirali vsakemu selitvi teh inštitucij v večja središča in s tem na nek način tudi šibitvi Brežic kot takih. Poudaril bi to, da je za razvoj Slovenije kot takšne ključno, da razvija obmejna področja. Brežice imajo kar 67 km z Republiko Hrvaško in zato moramo utrjevati poseljenost in razvoj teh krajev, če želimo utrjevati Slovenijo in slovenstvo. Zato si bo občina Brežice prizadevala še enkrat, da postane Brežice mestna občina in s tem tudi doseže svojo pozicijo v slovenskem prostoru. Kar se pa tiče same prve volilne enote, kjer kandidiram, to so mesto Brežice z okolico, spred tri krajevne skupnosti, pa je nujno nadaljevati z razvojem šolstva in širitev osnovne šole Brežice, utrjevati programe srednje šole in tudi fakultete za turizem. Na področju športne infrastrukture je potrebno izboljšati obstoječo infrastrukturo z vlaganji tako v atletiko, nogomet in v ostale športe, ter omogočiti tudi društvom ustrezen razvoj. Zgradili bomo parkirno hišo v mestu Brežice, spremenili bomo sistem daljinskega ogrevanja v mestu iz sedanjega plina na obnovljive vire, ponuja se to geotermalna energija kot primerna. Razvijali bomo tudi trajnostno prometno politiko z širitvami kolesarskih stez v samem mestu, kako tudi v navezavi zlasti z severnim delom občine, torej proti Pohanci, proti Sromlam, Pišecam. Nujno je nadgraditi prometno infrastrukturo, še posebej zgraditi nadvoz Brezina, da bomo izvennivojsko križali cesto in železnico. Nujno je seveda tudi začeti gradnjo hidroelektrarne Mokrice, da zagotovimo kompletni občini poplavno varnost in posodobimo infrastrukturo in s tem zgradimo tudi nov most čez Savo pri Čatežu, ki je sestavni del vzhodne obvoznice. Torej, projektov je kar veliko, Slovenska demokratska stranka ima kaj pokazati dosedlej. Vesel sem, da bomo čez nekaj dni doživeli tudi otvoritev prenovljenega vodovodnega stolpa z razgledno točko, to je bila ena izmed naših ključnih programskih izhodišč v preteklosti oziroma v preteklem mandatu, tudi obnova starega železnega mostu, kar nekaj obnov ulic po samem mestu in ob mestu. In da zaključim s tem, Slovenska demokratska stranka drži besedo, kar damo v program, tudi uresničimo.